A si videla komentarje na najino sliko? Jaz sem videla, ja, si lahko misliš. Aj mi sliki so se pa skoraj stopili. Ja, sej to, to res ni fair. Še res nesramni so. Maja. Kaj pa bova naredile? Ja, kaj pa loh? Ja, ne vem, mogoče pa sploh ne bi smeli biti skupaj. Ja, ne, ker se skupaj zelo znajo, ne zelo drugih. Ki ja, to imaš prav sem. Kaj pa bova? Ja, kaj pa loh? Lahko poveva staršem? Ja, in kako se jim spremenile? Ja, ne vem. Kaj pa ti misliš? Nimam pojma. Drugače sem slišala za nek ton telefona. Misliš, da bi lahko s tem kaj naredila? Ja, lahko probava. Zgubila ne bo nič. No prav, pa pridi jutri k meni, pa bo skupaj poklicale. Ok, prav. Dijo.